v državnem svetu poteka tokrat zanimiv posvet na temo krepitev participativne kulture v Sloveniji. S kakšnim namenom ste pripravili, gospa Melina, ta posvet? Ta posvet smo pripravili z namenom, da opozorimo na to, kakšne so ovire pri razvoju participacije javnosti v Sloveniji, pa tudi, da predstavimo nekatere gonilne sile, se pravi tisto, kar spodbuja pravzaprav participacijo, predvsem pa, da oblikujemo nek skupen pogled za to, da bi lahko vsi tisti akteri, ki se ukvarjamo z vključevanjem javnosti v Sloveniji in ga podpiramo, da bi imeli neke jasne usmeritve, recimo pa tudi nabor nekih ukrepov za nadaljno podporo teh procesov. Na posvetu sodelujeta tudi dva tuja strokovnjaka. Ja, to sta gospoda iz raziskovalne organizacije Mutadis iz Pariza in sicer gospod Gilles Gérard Dubreuil in Stéphane Baudet. No, eno predstavitev smo že slišali, gospod Dubreuil je prispeval nekako skupnemu razumevanju participativne kulture, gospod Baudet bo pa malo kasneje spregovoril o tem, kako pravzaprav do podpore inštitucij ali pa do ustrezne institucionalne podpore pri vključevanju javnosti. Ste zadovoljni z ravnjo razvitosti participativne kulture v Sloveniji? Ne, seveda ne. To je bil pravzaprav tudi vzrok, zakaj smo se tega posveta lotili. In tudi Maja Simonetti, na primer, je v svojem prispevku opozorila, da smo pravzaprav pred leti ali pa celo mnogimi leti bili na tem področju boljši in da je nekako razvoj participacije stagniral in da moramo zdaj narediti malo bolj, bi rekla, odločne korake v smeri krepitve participativne demokracije. No in to je bil pravzaprav tudi namen in se mi zdi, da po polovici trajanja posveta, se mi zdi, da smo na dobri poti, no, da oblikujemo dejansko neke usmeritve pa ukrepe, nek nabor ukrepov za prihodnje. Hvala lepa. Tudi vam. Spoštovana gospa veleposlanica Nicole Michelangeli, spoštovana predsedujoča, ko smo pred 20 leti v Sloveniji vzpostavili parlamentarno demokracijo, smo bili morda prepričani, da je to že samo po sebi pomeni možnost za vplivanje posameznikov na različne, tudi najbolj pomembne odločitve v družbi. Pa se je skazalo kar hitro, da predstavniki izvoljeni prek političnih strank niso dovolj za zadovoljivo participacijo državljanov in skupin pri javnih odločitvah, ki posamezniku, ki skupnosti spreminjajo življenje. Bodi si, da je to odločitev o tem, ali bomo v Sloveniji zgradili še eno jedrsko elektrarno, kje bo potekala trasa nove lokalne ceste, kje se bo nahajalo odlagališče odpadkov. V današnjem času vse obsegajoče krize ter nezaupanja državljanov in državljank v politične institucije, kot tudi v strokovne organe, sta razvijanje in pomen sodelovanja državljanov pri odločitvah postala nujna. V nasprotnem primeru se lahko soočamo s popolnimi blokadami odločitev. Ko se namreč v javnosti zgodi občutek nemoči ali odrinjenosti od možnosti vplivanja, temu sledijo samo še nasprotovanja in protesti. To pa duši razvoj države, duši razvoj lokalne skupnosti ter podjetij in organizacij. Za primere o tem nam ni treba daleč, saj vsi dobro poznamo že leta trajajoče postopke umeščanja odlagališč odpadkov v prostor, kot aktualni primer so tudi dogajanja okrog vojaškega poligona Poček in podobno. Kultura participativnega sodelovanja pa kljub temu pri nas ni nova. Čeprav se zdi, da je v sistem reševanja problemov in skupnega izgrajevanja rešitev danes ne znamo pravilno umestiti. Zakaj je temu tako in kakšno je stanje na tem področju, o tem bomo prav gotovo več slišali tudi na današnjem posvetu. Razprava o participativni demokraciji prav tako ni nova v državnem svetu, kjer smo recimo v letu 2007 že gostili posvet na podobno temo in takrat je eden od govornikov dejal, da je participiranje oblasti državljanov odvisno od stopnje dejanske demokracije posamezne države. Dejanska demokracija pa ni le govorjenje o demokraciji, ampak konkretni vsakodnevni dogodki, ki to demokracijo potrjujejo ali pa zanikujejo.
Svet se je v zadnjih desetletjih intenzivno spreminjal in prišlo je do tehničnih, tehnoloških in družbenih sprememb, ki so prinesle razvoj gradnikov potencialne nove družbeno-gospodarske ureditve. Nekateri to imenujejo vikinomija. Svetovni splet je namreč postal najmočnejša tehnološka in družbena platforma, ki v temelju spreminja pogoje industrijskega in celotnega družbenega funkcioniranja. Kako močan vpliv ima svetovna spletna socialna omrežja, nam kaže blokada dostopa do interneta, ki so jo v strahu pred demokratičnimi spremembami uprizorile egipčanske oblasti. Vikinomična nova družbeno-gospodarska paradigma temelji na naslednjih gradnikih, na soustvarjanju, na odprtosti, na izmenjavi, na poštenosti in na soodvisnosti. In na teh pojmih in vrednotah temelji tudi soodločanje in sodelovanje državljanov pri pomembnih odločitev za državo in lokalno skupnost. Zavedati se moramo, da bodo parlamentarni sistemi, ki bodo bolje zgradili svoje interaktivne povezave z organizirano, strokovno, civilno družbo in bili pri tem prvi, več in bolje prispevali k razvoju konkurenčnosti političnega sistema posamezne države. Prav državni svet, ki danes gosti ta pomemben posvet, je institucija, v kateri so zastopani predstavniki različnih družbenih skupin. Zastopani so predstavniki lokalnih skupnosti, ki gradijo tesne stike s civilno družbo in nevladnimi organizacijami, vgrajujejo njihove ideje v svoje delovanje. Vlogo in položaj državnega sveta zato lahko ocenjujemo kot inovativno politično zamisel tvorcev slovenske ustave dobrih 20 let nazaj. Državni svet povezuje prostor civilne družbe in politike, lokalni in nacionalni segment družbene resničnosti. Dosedanje izkušnje kažejo, da lahko civilna družba preko državnega sveta uspešno izrazi svoje potrebe in hotenja, daje zakonodajne pobude in vpliva na vsebino zakonov in posledično tudi na njihovo udejanjanje v konkretnem življenju. Zakone namreč živimo, zato je dobra zakonodaja ključnega pomena za kakovostno delo in življenje. Državni svet tudi neposredno krepi sodelovanje različnih sestavin družbe v politiki, saj so v njem neposredno zastopani znanost, kultura, izobraževanje, socialno varstvo, obrt in podjetništvo, kmetijstvo, gospodarstvo, kot prostor neposrednega srečevanja interesov delojemalcev in delodajalcev. Odločitve državnih svetnikov so odraz vključevanja in iskanja kompromisnih rešitev, manj pa rezultat preglasovanja. Na ta način državni svet dejavno prispeva k višji stopni politične kulture in dialoga v našem političnem prostoru in posredno tudi k krepitvi in razvoju participativne kulture v slovenski družbi. Politika kot učenje dobrega in pravičnega je po Aristotelu logično nadaljevanje etike. Cilj politike mora biti doseči dobro življenje, ki izpolnjuje telos, namen. Aristotel razume politično participacijo kot sodelovanje v razpravi in udeležbo vseh državljanov pri političnem odločanju. Veličastnost demokracije dosežemo le v predpostavki kolektivnega sprejemanja odločitev v občo korist. Država postaja dobra in vredna svojega imena, ko so državljani svobodni, njihova dejanja krepostna in sprejete odločitve pravične. Spoštovani, želim vam dobro delo na današnjem posvetu in veliko dobrih idej. Hvala. Spoštovani gospod predsednik državnega sveta, dame in gospodje, odločila sem se, da bom čast naših gostiteljev govorila slovensko in upam, da bom dovolj razumljiva za prevod v angleški jezik. Zelo sem zadovoljna, da sem danes tukaj z vami na takem uglednem mestu, kot je parlament.
da bi odvorila okroglo mizo o demokratični kulturi. V letu, ko Slovenija praznuje 20-letnico neodvisnosti, to pobudo pozdravljam, saj gre za simboličen dogodek. Na tem pogovoru smo se zbrali zaradi naših skupnih vrednot. Izbrana tema pa je tako pomembna, da se pri odločitvi o našem sodelovanju nismo prav nič obotavljali. Inštitut Šalnodje iz Ljubljane je zato tudi želel finančno prispevati k temu dogodku in zato sem tudi jaz tukaj med vami, čeprav zaradi drugih obveznosti žal le na kratko. Iskreno bi se želela zahvaliti predsedniku Državnega sveta gospodu Kavčiču in organizacijskemu odboru, da sta na tak način počastila francosko strokovno mnenje z področja participativne demokracije. Moja želja je, da bi izmenjava izkušenj, pri kateri bosta sodelovala gospod Erjard Dubrej in Bode, člana raziskovalne ekipe Mutadis, pomenila obogatitev za obe strani. Naj bi bo dovoljeno, da si na tem mestu sposodim kratek citat iz slavne knjige Montesquieja o duru zakona, ki pravi, da ljubezen do demokracije pomeni ljubezen no enako vrednosti. V tem duhu bi morali razmišljati o novih inovativnih pristopih pri vprašanju demokratičnega upravljanja, s katerimi bi povečali udeležbo državljanov v institucionalni razpravi in na ta način tudi spodbujali uresničevanje lokalne demokracije. Želim torej veliko uspeha vašemu srečanju, ki bo kot izgleda zelo zanimivo. Hvala za pozornost in vašo podporljivost.